Ja, was ist denn das verwirrt? Kacko, lasciamo da città. Sei per tutto da uno. Na Baka. Sapreti mi moralità schnell ropare. Da was bet ropare wie ne müsste. Zopperke. Zopperke. Nicht ein paar so zusammen. Sei bei Prop. Ali mi vi lahko dokažete, da je zemlja okrogla? Bum. Stane. Čemu že? Stane. Sti, pa hledo, tla mi ne hli. Ne smajat se. Ma, jaz vam nič nič. Zdaj, da se zdaj sedma. Če te tri srce, se te tri srce ne zmaniš. No jo, zdaj še nič ni. Madona, so crči. Znanstven? Madona, je što za zdaj ne spiti že. Začarak te sobo mi je. Vi pa ne morete ta temlo majati na... Da, vsi pisatelji. Senca na gmah. Ovo, ta fligar pa glasno se čuje. Pa ni. Je težalen. Torej, vsi pisatelji lažete. Še en sem tudi. A pa sta dve leče, jaz sem ena leče. Ja, mislim sem. Jaz sem bil to? A, se sem mogel nastraviti? Ne. Samo mogoče, če se vdod zadi, tako, veš. Če se vse razprši, pa si te biti, kakor... ...kakor je na to, da je. Gre. Pri 140 km na uro boš in ne skočiš iz avta. Nekdo te nasleduje, Daniela. Ja, celo. Če da imamo resen, če imamo. Reč enkrat, ok, ok? Zapleci! A niso zdaj preveč polizani lesi? Z moj pa mi še je. To je pa zigran sljeno. Hvala. Vau, imaš ti veliko knjig. Hvala se zelo. Ach. Zeit. Ja, es muss mit das betreten, die Bad mit Schmidt. Das ist ein nicht der noch. Das ist nicht witzig, das ist nicht witzig. Wow. Los, die Tanke. Ja, Scheiße. Scheiße.
pa tiskaj. No, meni ti ne biš tiskaj. Pizda! Esim začitlo.